Jaz mislim, da živim zelo zdravo, ker se dovolj zdravo prehranjujem, dovolj spim, dovolj pijem, veliko se ukvarjam s športom. Skrbim za svojo higieno, se tudi veliko gibam. Pojem zajtrk, kosilo in večerjo, ne pojem ogromne količine. Mene se zdi, da je tudi družina s prijatelji zdravo življenje, da nisi osamljen, da imaš veliko prijateljev. Vadim trobento, ker se mi zdi, da se takrat umirim in nekako sprostim duha. Zdi se mi v redu, da se kdaj pregrešimo, da se malo razvajamo s sladkarijami, da pač tudi malo cukra dobiš, sladkorja. Jaz bi hotela narediti za svoje zdravje, da probam več sadja pa zelenjave, ker ko pogledam na primer na brokoli, pa me niso toliko všeč, ampak moram probati.